Spoštovani obiskovalke in obiskovalci, cenjeni gosti. Podžupan občine Zreče, gospod Drago Šešerko. Predsednica sveta območne izpostave javnega sklada, gospa Lucija Levart. In gospod ravnatelj Peter Kus. Dragi ljubitelji ljudskega plesa, lepo pozdravljeni na območnem srečanju otroških folklornih skupin občin Slovenske Konjice, Zreče in Vitanje, ki ga vsako leto organizira Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območna izpostava Slovenske Konjice. Mladost, energija in veselje do ohranjanja kulturne dediščine so glavna rdeča nit, ki povezujejo plesalke in plesalce, ki bodo krojili današnjo prireditev. Spremljena jih bo današnja strokovna spremljevalka srečanja, gospa Nežka Lubej, ki jo lepo pozdravljam. Na svoj nastop pa že nestrpno čakajo najmlajši člani folklorne skupine Pastirčki vrsta Zreče. Plešejo zato, ker radi plešejo in plešejo tako, kot se je plesalo nekoč. Pozdravimo radožive plesalce otroške folklorne skupine Pastirčki vrtca Zreče pod vodstvom gospe Marjanice Šloser, pomagata pa ji gospa Suzana Cvetko in gospa Sara Buhere. Pa
se pozabljenih otroških iger, s katerimi so otroci razvijali domišljijo, druženje z vrstniki in ostale veščine. Prva triada osnovne šole Zreče in osnovne šole Stranice se nam bo predstavila z realno igro Abrahama sedem sinov. Avtorica odrske postavitve ter vodja je gospa Marjanca Šoser, avtor glasbene priredbe pa Žiga Tič. S folklorno skupino Hud Vladko mu hodit Zreče, prva triada osnovne šole Zreče in Stranice, si torej poglejmo, kako so rajali včasih. Thank you.
med odmorom otroci med igro ugotovijo, da ima eden izmed otrok uši. Takoj mu priskočijo na pomoč. Težavo poskušajo rešiti na različne načine, pri tem pa seveda prihaja do smešnih situacij. Kako to izgleda, nam bodo prikazali otroci kulturne skupine Jurij Marilica, osnovne šole ob Dravini, pod vodstvom mentorice Katje Krajnc. Na poveste vi si!
Naslednja z nami je folklorna skupina Mavrica prosvetnega društva Franci Prešeren Žiče. Mešana folklorna skupina je nastala lansko šolsko leto. Ker so zares pisana druščina, so si nadeli ime Mavrica. Sestavljajo otroci od 1. do 5. razreda. Večina je folklorno dejavnost vključena od lanskega šolskega leta, le njihovi prvošolčki so začetniki. Avtorica odrske postavitve ter vodja skupine je gospa Marjanca Šloser, avtor glasbene priredbe Žiga Tič. Folklorna skupina Mavrica prosvetnega društva Franci Prešeren Žiče. Thank you.
pesniškega društva Vladko Mohorič Zreče, druga in tretja triada osnovne šole Zreče sestavljajo otroci od 5. do 9. razreda. Lahko se pohvalijo številnimi nastopi v domačem kraju ter širši okolici. S plesom radi negujejo kulturno dediščino našega kraja. Otroci so pravi veseljaki. S svojim plesom nam bodo prikazali, kako je petelinček šel iskat ljubico na goro. Avtorica odrske postavitve in vodja skupine je zopet gospa Marjanca Šloser. Glasbeno priredbo je dodala gospa Darinka Ivačič. Folklorna skupina Kot Vladko Mohorič Zreče, druga in tretja triada osnovne šole Zreče. Thank you.
Srečno!